Tole je tovarna Geimoplast v Garmisch-Partenkirchnu in to so ti znameniti okvirčki za diafilme, ne? Ja, za diafilme. In to je vaša iznajdba in to delajo tukaj že od leta 66. Ja, od leta 66. 64. leta smo začeli to razvijati. In ta razvoj od teh sam dveh končkov je trajal 2 leti in je več milijonov mark je to požrl. Ja. In to je zelo ena težka reč. Veliko se jih je pečal s tem, zato dieromčkov se nuca milijarde. Ja. In to smo 64. leta začeli v enih avtobusnih garažah. Kdo je to začel? To je začel gospod Mund. Ja. In tam gospod Mund je imel denar, ampak je riskiral v to moje znanje. To ne naredi vsak. Noben ne vedel, a bo to šlo, a ne bo šlo. Velike, velike druge firme, praktično vse firme, ki delajo film na svetu, so vzeli te romčke. In praktično imel ta gospod Mund monopol. Milijarde so jih delali, milijarde, do danes in še danes jih delajo 400 milijonov na leto, 2 milijona skoraj na dan, ne? 2 milijona na dan, ja. Kakšen občutek je to? Kamorkoli pridete povsod, kjer se ukvarjajo s fotografijo, imajo takšne zadeve in se spomnite, da je to, v bistvu, to je moj izum. Ta najlepši je to, če vidim v en izložb. Vidim tudi v Ljubljani, imajo moje romčke, ali pa v Ameriki, povsod po svetu, na Japonskem, vse te firme so vzeli moje. To je tista fajn občutek. To je glih to, ker pevci zapoje pesem in me rad, da ga povsod poslušajo.